Sodno, ne tako ali drugače. Ladje bodo še vedno plule, mimo grede Koprska luka bo v slabšem položaju, zlasti zato, ker bo zdaj na Jadranu mnogo drugih luk, ki bodo tudi luke države članice Evropske unije. To je večji problem kot seveda problem plutja. Ampak, v redu, ladje bodo plule, ribči že tako ne lovijo, suverene pravice, policija, kakor vem, ne izvaja preko polovica in situacija se bo nadaljevala. Zdaj, jaz sem že povedal, čas ne dela za nas. Ne? Zdaj, jaz ne vem, kaj si mogoče tisti, ki mislite, da čas dela za nas, predstavljate, da se tu da nares. Najbrž nič kaj dosti. Bomo pač čakali še naprej. Problem je zdaj le zavrnitev sporazuma, ker zna kratkoročno naresti tenzijo v zvezi z pristopno pogodbo večjo. In to je verjetno tisto, kar se meni zdi, da bo lahko problem. Ja, mislim, da torej, če pa bi zavrnili pristopno pogodbo, potem pa najbrž se to celo tule strinjamo, da to pa bi bil za Slovenijo velik problem. No, v Zboru za republiko smo demokrati, kar pomeni, da če ima kdo drugačno mnenje, smo sicer se grizemo znotraj, ampak branimo pa njegovo pravico, da svoje mnenje pove. In gremo naprej, dr. Koliha. Čudežnega recepta nimam, bi pa izhajal iz tistega neverjetnega soglasja, ki bi bo vendarle dosežen med vsemi parlamentarnimi strankami, sedem mislim, da jih je, ko ste odločali o naknadnem referendumu. Menim, da bi bilo dobro, da Zbor republike, pa kasneje seveda tudi opozicija, pozove koalicijo, da se ta duh složnosti, ne glede zdaj seveda na ta fijasko, ki se je dogodil pred parimi urami, ohrani in da se složno poskuša dogovoriti o obeh alternativah, ki so bile danes že omenjene. Prva alternativa je, da arbitražni sporazum pogori, po domače povedano, na referendumu in potem seveda je treba imeti pripravljen scenarij. Ta scenarij bo bistveno bolj preprečljiv, če bo vsaj do neke mere dosežen politični konsenz. Če ne, seveda bomo samo še bolj tunili tam, kjer smo zdaj. In seveda druga alternativa, če bo slučajno arbitražni sporazum potrjen, potem pa je treba pozvati, takrat nimamo kaj več, takrat je pa treba vlado pozvati, da vendarle združi vso stroko, vso politiko, ki jo ima. Ne more to samo peščica ljudi delati. In še to na nek tih način, da ne bomo vedeli pravzaprav, kaj bo pred arbitražo, kaj ne. Vem, da to ni pravni napotek, je bolj političen, ampak ta trenutek seveda drugo ne vem, kaj povedati. No, mogoče samo ena misel, ker sem prej rekel, da ne bom več govoril, ampak vseeno. Če pač država ljudi, če država ljudi, še glasneje, dobro, če vas bodo in nas bodo poslali na referendum, prosili, da izrazimo referendumsko voljo, ja potem pač povejte, kaj mislite, in to je arbitražen sporazum. To je moj napotek. Prek referenduma verjetno ne bomo dobili odločitve, ki bi temeljila na razumu, ampak na čustvih lahko in na seveda političnem agitiranju. Kar bo zelo slabo, namreč slabo v tem smislu, da bi morali že danes zavrniti sporazum, ponuditi Hrvaški takoj nova pogajanja o temeljnih kriterijih pravičnosti, ki bi bila že v sporazumu, ne pred arbitražnim sodiščem. Vse ostalo je riziko in je hazard, v katerega nas je potisnila ta vlada in ta parlament. Hvala lepa. Ja, jaz mislim, da smo na ta način počasi prišli do konca. Eno od vprašanj je bilo tudi, kakšne bi bile lahko notranje politične posledice referenduma, takega ali drugačnega izida.
če se malo pošalim, ne, če referendum, če arbitražni sporazum na referendumu pade, bi nekdo logično pomislil, ne, potem bo šla vlada še nižje, bo šla podpori vlade še nižje, ampak to je že skoraj neke vrste limbo situacija, ne, poznate tisti limbo ples, kako nizko še lahko greš, kot plešejo pod palicami, ne. Tako da verjetno notrne političnih posledic padec arbitražnega sporazuma posebnih ne bi imel, mogoče bi podpora vladi padla na eno ciferno številko, ampak kakorkoli se bo to obrnilo, koalicija bo po vsej verjetnosti ostala skupaj. Zdaj so to že pokazali, da je beton, ki jih veže tako močan, da so si pripravljeni vse odpustiti, samo da ne bi bilo kakšnih predčasnih volitev. Ampak te neodnotene politične posledice nas v tej zgodbi niti toliko ne zanimajo. Gre za vprašanje, kaj storiti z arbitražnim sporazumom. Mislim, da je bilo danes izrečenih dovolj zelo tehnih, argumentiranih, strokovnih misli, da si je vsakdo lahko od vas oblikoval neko svoje, še dodatno oblikoval neko svoje stališče. Mislim, da mora biti naše izhodišče, da ko gremo na referendum, da odločamo po svoji pameti in po svoji vesti in ne glede na to, kam nas je predsednik vlade in kam nas je vlada pripeljala. To je njihov problem. S tem se bodo morali oni soočiti. In ne morejo nas imeti za talce tega svojega skakanja na glavo v prazen bazen. Na referendumski dan bo vsak od nas odločal po svoji vesti in s svojo glavo. Ne upoštevaje to, v kakšni stiski se morda znašel Borut Pahor ali pa kdo drug. To nas ne zanima. Večinsko prevladujoče stališče v stroki očitno je, da arbitražni sporazum z nekaterimi, seveda tudi določenimi mnenji, ne ščiti strateških interesov Slovenije, da obstaja velika možnost, velika verjetnost, da ne bomo dobili tistega, kar nas kot državo strateško najbolj zanima, torej teritorijalnega izhoda, ohranili tistega, kar nas najbolj zanima, da obstaja najmanj, kar je obstaja ta nevarnost, da bo do tega prišlo. In na tej podlagi bo tudi Zbor za republiko oblikoval svoje stališče, vendar ne tule, zdajle in danes. Tole danes je bilo namenjeno izmenjavi stališč med različnimi ljudmi z različnih, kako bi rekel, z različnimi strokovnimi in siceršnimi platformami in zaradi tega mislim, da je bilo fair, da bi poskušal to spraviti na nek skupni imenovalec in reči, to je pa zdaj naše skupno stališče. Videli ste, da se v nekaterih stvarih popolnoma strinjamo, v nekaterih stvarih smo se strinjali v veliki meri, v nekaterih stvarih se pa mogoče celo nismo strinjali. Zbor za republiko, njegov svet oziroma njegovo predsedstvo se je pa posebej usedlo, na podlagi tudi teh današnjih diskusij sprejelo neko zelo jasno stališče in se opredelilo tudi do referendumskega vprašanja, ki se glasi, ali naj stopi v veljavo zakon o ratifikaciji arbitražnega sporazuma in seveda mislim, da ni nobena skrivnost, da če mene danes vprašate, da bo odgovor na to vprašanje ne. Se še opravičil vsem tistim, ki ste stali. Malo smo podcenili interes za današnjo razpravo. Pa tudi taka je naša finančna realnost. Zbor za republike, pač, republika pač je ena revna druščina. Mi nismo forum 21, ne?